kaj so tisti glavni vaši vtisi, kaj lahko poveste s tem? Nič, o tem je bilo prepovedanega preveč in je zdaj pravi čas, da molčimo, mogli bi molčati že prej. Stvari so se razvijale tako, kot so se in predvsem vesela sem, da je šlo glasovanje, da je se zaprta normalno skozi in da je prevladal razum. Kaj je tisto glavno sporočilo, ki bi recimo ga vi iz vaše stranke postavili v tej zadevi? Glavno sporočilo je, da mora politika včasih kakšno noč prespati, se odločiti, kako ravnati naprej in ko govorimo o nekih mednarodnih zadevah predvsem, takrat se pogovoriti enotno, ne glede na to, kateri opoziciji ali koaliciji pripadamo. Se pravi, kaj po vašem mnenju je bila ta zadeva preveč politizirana, predvsem stari opozicija? Ta stvar je bila preveč politizirana in zlorabljena za neke ozke notranje politične interese, saj to je, mislim, da jasno. Zdaj, lahko to debato, mogoče vem, da morate govoriti o splošnosti, vseeno skoncentriramo, je šla v smeri odgovornosti agentke Drenikove ali govorimo o koračenju v pristojnosti komisije, ki je večji podatek? Seja je bila zaprta za javnost. Vse to, kar pa navajate, je pa stvar mnenja lahko posameznega politika, nikakor pa nobena od teh stvari ne more biti ugotovitev ali pa dejstvo. To so neka mnenja, ki si jih ustvarja lahko posameznik in so kontradiktorna mojemu mnenju ali pa mnenju kakšnega drugega poslanca. Ker nekateri vaši kolegi govorijo neposredno o odgovornosti Drenikove, skratka, da bi morali še naprej in jo pravzaprav procesirati. O odgovornosti Drenikove, kazenski odgovornosti lahko presojajo pristojni organi, to državni zbor ni, tako da okoli tega ne vem, kako bi lahko interpretirali sploh. Takšne so pač njihove stališča. Ampak ključno je, da je arbitražna sodba taka, kot je in zdaj je čas, da jo implementiramo, ne pa da debatiramo o tem, kaj je bilo. Mogoče sem še to glede glasovanja, je bilo enotno, je bilo po liniji opozicija, koalicija? Niti ni pomembno, važen je rezultat, da je bila seja zaprta za javnost in da smo lahko za zaprtimi vrati debatirali o stvarih, ki tja tudi sodijo in nikamor drugam. No, vse so ste kakšne sklepe sprejeli? Seja je bila zaprta za javnost, verjamem pa, da je prav, da o tem ne diskutiramo javno. Ali lahko mogoče vsaj rečemo, da je bila razčiščevalna pomiritvena v tem smislu, ali se zdaj stvar kako intenziteta znižuje, ali gre naprej? Jaz verjamem, da je bila pomiritvena, verjamem, da smo en drugemu si vsaj to povedali, da moramo stopiti korake nazaj in da smo se naučili mogoče kakšno stvar tudi za naprej in da bomo mogoče, upam, ohranjam upanje, v prihodnosti delovali bolj državotvorno, ko govorimo o zunanje političnih temah. Hvala lepa.